minuta nam čista usta, 2019. Si mi è presenito, vedi? Ma tanto guardando. Va struta, buonasera, sera va? Ka, tutte pa pala činke delala kva? Tut? Ka pa vašega biskeca bote tut kuhal? To pa ne bomo. A ne bote ga kuhal? Biskeca je krevroče. A je? Da bi lahko zakuhal. Aha. Ja, saj more zakuhat. Ja, a veš kisur, kisur. A je kisurat, aha. Šele, ni to. Je pa pol na... Kmetija Prkovač. Tako je. To ste pa pa dobro razumeli. Fino. Batskove vezilje. Ja. Zakaj pa batskove? Je mengeš, simbol, ne simbol. Mengeš je, kako ne rečem, znam batski. Batske so pa ovce. Batske so ovce. Ovce samo v Mengših pa pravite batske. Ja, mengeš pravimo, da so to mengeški baci, a ne, kakor kaj se jim, trzinska skerca, moravški maček, poznate to. No, v Mengši je pa mengeški bac. In tako smo mi batsko vezilje, ki smo iz Mengša, ne. Aha, lepo, lepo. To pa vezete pršičke. Ja, v glavnem tu, tudi drugač, štikamo, štrikamo, kvačkamo, vse sorte, no, ampak bolj poudark je pa na štikariji. In to najprej ven zrežete ali kako to? Ne, ne, te prvo se nariše. Te prvo se nariše vse na blago, a ne? Potem pa se takole izveze, potem se pa, a ne, to izveze, potem se pa vse to ven izstriže. A to pa vse morate ven izstriž? Ja, ja, ja. To je tako lep vzorc rata. Ja, tako je. Bolje pa z enim kar precej dni, ne? Ja, veljalo je čisto zadnj, ko sem ga naredila in... No, koliko časa z tega ti delala? Vse, kaj spomniš? Ene, 3 mesece, sigurno. No, no. Koga pa hočete za 20 evrov prodati, pa se ljudem predrasti, ne? Ja, ja, ne moreš. Tu je pa za 160, 300 ur najmanj dela. Jaz sem rekla, da za 150 evrov ga nadam. Za košarco, prten mesec. Raj ga doma imate. Ja. Ja, res. Raj ga ne prodaš. To pa res, ja. Tu je pol, da se že norce delajo iz tebe, neč... Ja. Ja, lepo. Lepo še kvačkate pa z kvačkami. Ja, ja, iz kvačko. Kletljate pa ne? Kletljamo pa ne. Ne, kletljam pa ne. Mena. Pletejo, pletejo, pa tako. In vas je dost v društvu vezil? 30. 30? Pa to verjetno starejš, ali imate kaj tudi mlade moči? Imamo glavne dve mlade, sam smo, po glavnem smo pa penzionistke, ja. No, eno imamo staro, 20 let, ki pride malo tako občasno. Ja, pa nekaj ne pade še tako, zaposlen. Tudi v službi že, a ne? Drugat smo pa... Večinoma pa penzionistke, ja. To je bolj druženje, veste, da pridemo skrb, enkrat na teden imamo, vsak četrtek se dobivamo v župnijskem domu, 2 ure in to pol ustvarjamo. Pol moš pa doma delati, ne? Ker če ne delaš doma nič, ni nič.
To je premalo polje, ja. Dobro. Ja. Hvala. Hvala vam. Kojla, dober dan, dober dan. Oh, ustvarjalke. Živjo. Lepo. Živjo, živjo. Lepo. Se ne čuj ljudje, a mi se potrebno. Ja, se mingi. Se imamo, ki je še špilo v delu srtebu. Se je prav, se malo igrajte, se zdaj že dolgo ste. Ja. Jaz sem rekla, jaz sem teba morje preselila. Mene pa to nič ne moti, glej, jaz pa. Ne imajo moški tudi neki. Melodija Mengeš. To zdaj vse izdelujete ali to večinoma prodajate? Vse. Vse. Tudi izdelujete pa kaj, sam harmonike? Harmonike. Pihala pa godala to pa tako? Ljudje delajo samo harmonike pa brinkala pa godala. So nekdaj delali, ne? Ja. To je tako. Malo te bom z moto knjige. Bro, vsej konec. Gužve ni, pa tudi novjo. Je del moj pokojni sodelov Sloboda, se jih nam mogoče poznal. Včasih je del orgle. A, Loboda, ja? Ja, je bil v Perunmu in je del orgle. Ko sem pa, ona se spomnil, ko imel to vzrazbo tudi velik debate, a ne, pa tako še. Ko sem pa jaz v Ješniških rutah cerkov prekrivil. Ja. V Golic. In so bila pod streho in stare orgle. Ko pa Ivana povem, sem je del kvapa. No, to so, ko smo dobro so. Ko je pa vol pod streho in da, tamo se sem vrnili, da je pa je pa je Ne, za 300, in dva. Evo, čebelarstvo. Ja. Mavrič iz Mengša. Kje pa imate vse? A, doma. Vse doma? Ja, ali vse tudi doma. Kaj vem vozite? Drugače, da smo mi. Stojišča, ne? Mojih je treba se preizmeriti. Mislim tako, akacijo pridobujemo prekmurje. Kostan je... Senožete, ja. Senožeti pa tam gor, ja. V tem pa na Črnivcu smo gorne radbene. Koliko ste tako vozite, če bi samo tu, verjetno, da ne bi toliko bilo, ne? Ne, ne bi bilo, pa tudi letoš ni take obrežne. Vremene, vreme je tako. Vreme je bilo, sicer je takrat, kaj svetelo, kar bilo, ampak je pa pol slabo ratalo, ne? Letoš je bilo kar porazno, no.
Ja, lepo. Po pa to vse doma točite? Doma, ja. Doma točimo, vse to delamo. Pa kaj še drugače zraven meda, kakši propolis, vosek? Imamo propolis, vosek, potem je tale med s cvetnim prahom in propolisem. To je za odhodnost. Fajn, da je pač ješ še eno obdobje, tri mesece prehrano. Eno kuro narediš, vsak dan eno žličko. A cvetni prah eno sam tudi kaj imate? Ja, sam danes ne. Ok, to treba, da je v hladilniku, da je malo pretoplo, no, da bi imeli to želje. Kje pa tako ljudje lahko kaj to kupijo pa vas? Doma na Rašiški, tudi v Mengšu. A imate pol tudi kje tako, v tržnicah ali kaj? V tržnicih samo Mengaš. Tam pri gasilnem domu? Ja, pri gasilnem domu, ja. Tako, če bi kdo htel kaj si nabaviti? Kaj nabaviti, zdravje narave, ne? Ja. Zdaj, ko večinoma doma. Pridejo. Tako, hvala. Še tukaj bo še. Imate doma mesnico? Predelavo. A predelavo imate? Tako delamo se, ja. Tako tudi sušite pa to, salame pa vse, čist vse. Vse, ja. Saj se pa že eno košarco sprazili čebulce. A to doma se vse pridelujete? Domače mleko, skuto delamo, če je viška mleka, potem maslo, gi, to je zelo zdravo. A to maslo? Maslo, ja. Aha, to se pravi, tak zgleda, ka mete malo predelamo. Je stopljena smetana, je to. To je brez holesterola, veste, je zelo iskano. In kaj boljše imate to, tudi kašo pa vidi imate? Kašo, ja. Sin je prevzel kmetijo in zdaj pač prideluje vse mogoče. Kje pa melete pa to? To pa na Štajersko vozi. Na Štajersko? Ja, ja. Samo kašo pa itak doma predelate, ne? Ja, doma, ampak mora vse peljati, da mora. Aha, kaj se ulušči pa to, ne? Seveda. Pa drugače imate njive tudi kaj, posejana zajdo pa to? Zajdo, vsekakor. To je vse domače. Potem imamo tudi bučno olje, ampak zdajle so še buče na njivi. To pa res, ja. Ja. Pa bo še kar nekaj cajta dela z njimi, ne? Ja, kar ja. Se pospravi. Presekati seme ven. Točno. Imate golice ali morate še lušiti pol? Ne, golice so. Golice, nekaj drugače je še s tem polhom delati, pa vsako seme posebej lušiti pa. A kjer? Smo nekdaj imeli, ne? Ja, točno, se spomnim. Ja, ja. Sploh nisem verjela, da tu take buče obstojajo brez. Z lupinami, seme z lupinami, ne? Točno. Lepo. Naš vedno zagovarja načelo, da je treba delati. To pa res, ja. Da se saj preživiš, če karkoli pride. Samo je pa delo pa od teme pa do teme, ne? Ja, to pa. Sej to ta mlade motja, veste, ker mora biti v hlevu zjutraj in zvečer, ne glede na to, kater dan je. Pa je praznik ali... Ja, točno. Cerkveni ali državni, ni važno, pa delovni dan, ne? To pa res. Ja. To pa res, tako da pač rinemo. Je to, hvala. Hvala.
srbnici poželi. Pusti vino, pust prašića. Jurta ti se duje, ne pusti ti. Evo, je zadešal po palačinkah, evo. A boste eno mleto? Prijela, boste v leto? Zorka Požar, predsednica turističnega društva Mengeš. Tako je. Vidim, da ste vse stranski. Zadnji ste imeli tudi prireditev, ki jo vi organizirate. Ne? Mengeš iz preteklosti v sedanjosti in prihodnost. Ja, lep prispevk ste na redu, hvala lepa. Zelo smo veseli, da ste prišel, da ste nas obiskal in da ste tako lepo na redu. Res lepo, hvalno. Pa, to ni samo to delo, ka delate, mislim, s kem se ukvarjate, ampak imate verjetno tudi še drugih polno aktivnosti. Ne? Veliko aktivnosti, danes imamo še eno veliko aktivnost, oziroma vodenje po Mengšu. To se pravi, imamo tudi vodiče, dva vodiča, ki vodita skupine v Mengšu in raven danes je 90 ljudi. Tako da smo zelo okrnjeni in da nas je malo, da smo vsi zasedeni in delamo 100 na uro. Jutri smo pa v Trzinu na sejmu. Jutri je pa sejem v Trzinu. Tiska je Florijano odpadu, ne maj. Ja, odpadu je pa zdaj, ne, septembra. Tako mogli bi biti že danes, ampak pač se ni išlo, ker smo že imeli prej datum določen tukaj, ne. In tako, da smo potem jutri. Samo se pa dejavne tudi tako, da grete tudi na razno razne prireditve pa to, ja, ne? Ja, v Beljaku smo bili konc julija meseca. Tam je Kirchentag vsako leto, že letos 11. Tako, da smo tudi tam stalni gostje. Skratka, kar veliko imamo aktivnosti in moram reči, da je kar preveč. Včasih preveč. Ni ljudi, da bi delali, veste. Drugače vas pa je kar nekaj, ne, v turističnem društvu. Ja, nas je čez 100, ampak aktivnih je pa, ne vem, če je 10. A veste, to je tako, ne? Eni so aktivni, drugi niso. So pač samo člani, podporni člani, ker nam to veliko pomena, ne? Skratka, vse sorte. Je lepo. Fajn, čim več uspeha še naprej, no? Hvala lepa. Ja, moram reči, da je potem septembra smo spet aktivni zelo na sejmu Mengšu, a ne, Mihajela v sejem, da boste verjetno nas tudi prišel malo pogledati. To imate pa konc, ne? Ja, 21. pa 23. septembra, katerem bo spet veselo, skratka, kar dosti imamo aktivnosti. Hvala. No, tako. Lep pozdrav vsem skupaj. Sezona se je spet začela. Avgust je končan. Mi pa smo začeli z bistrom, ribljom, juhom, z rižem. To je neka posebnost. To se zdaj riba se kuha, potem pa tam z unim loncom to pokrijemo in juha bistra pride zgoraj. Riž pa to je kot cedilo. To je kot cedilo, tako je, ja. In potem pa danes trenutno imamo notri glavo od lososa, lososove kosti, ugorja, glavo od ugorja, orado in osliča. Tako da to pride ena bogata, bistra riblja juha. Pa riž zraven. Pa riž zraven. Drugače pa imamo še pa danes kalamare ponjene z pršutom in sirom, se pravi, kalamari ocvrti še zraven, kalamari na žaru,
girice, sardelje koruzna moka, sardelje ocvrte brez kosti in sardelje v navadni moki, pa tudi na žaru so. Drugače je še hobotnica v solati, kot priloga je tzatziki solata. In za danes bi to bilo od hrane vse, zraven pa še ponujamo istrsko malvazijo, drugo nagrajeno v Marezigah na prazniku Refoška. To pa je proizvajalec naš Ferran iz Svetega Petra. Rosata flaša, tako je. Meni, da je primerno ohlajena. Primerno ohlajena. Drugače tisti, ki ni za vino, je pa tudi jabočni sok, oranžada, najboljša ta hip, pa radenska pa navadna voda. To bi bilo za konc avgusta vse. Imate pa pol septembra, oktobra, bote še pa novembra. Tako je, moram še po petkih sobotah. Petkih sobotah smo tukaj, zdaj pa to prvo danes teden, bo pa kuhnja na plac, če bo vreme dovoljevalo. Mi bomo pa za kuhnjo na plac naredili prvič špansko paelo na domžalskem braditvenem prostoru, zato vabljeni na kuhnjo na plac danes teden 7. septembra. Samo skozi do konca leta, ne? Kako dolgo bote tu, pa, ja, mi bomo pa bo tukaj verjetno kar precej drugih ribih specialitet. Tako, ja, vedno bomo kakšno imeli ponudbo, kakšno jed novo. Drugače bomo pa tukaj, če bo vse v redu, do konca tega leta, se pravi do 31. decembra, če ne bo preveč mrzlo. Vabljeni. Hvala. No. Lepo pozdravljeni, spoštovani obiskovalci in obiskovalke tržnice v Domžalah, kjer začenjamo z jesenskim sklopom dogodkov in danes se predstavlja občina Mengeš. Tisti, ki gledate stole za menoj, ja, veselo bo že ob 10, torej čez dobrih 15 minut bo tukaj zazvenela godba Mengeš, ki je zagotovo ena izmed najbolj prepoznavnih in tudi najstarejših godb v Sloveniji. Se deluje že od leta 1884, tako da ob 10 pride godba Mengeš, že zdaj pa lahko poskusite dobrote iz sosednjega kraja. Z nami je Melodija Mengeš, gospod Ciril vam bo z veseljem svetoval, kateri inštrument je za vas najbolj primeren. Melodija Mengeš deluje že od leta 1946 in tudi muzikanti, ki pridejo k nam na veseljaka, se pogovarjajo o harmoniki, rečejo kar melodiji pet, tam so odlične harmonike. Batskove vezilje so tudi z nami, gospa Burnik Vida in pa Golub Majda. Bacek je simbol Mengeša, tako da je prav, da so tudi te dame z nami pridno vezejo in pojdite pogledati njihove lepe izdelke, jih bomo tudi kasneje malce bolj podrobno predstavili. Seveda je z nami tudi danes Edi Ribic, Adriano Zmiro, skrbijo, da ne boste lačni, morske dobrote že dišijo. Z nami pa je tudi kmetija Prkovač, gospa Jožica, bo poskrbela za, mislim, da ima moko, pa ajdovo kašo, jajčke, maslo, mleko, skuta tudi. Pa še kaj pod pultom, ne? Pa čubula zraven, to paše. Vse domače in vse za zdravje. Z nami je tudi turistično društvo Mengeš, tam danes najbolj diši, Zorka in Cirila, krofi, plance, kozice, piškoti, cvrejo, skruti, tako da boste dobili najbolj sveže, še vroče sladke dobrote. Če bi se radi premoščili odličen med, pravijo, da ima Slovenija enega izmed najboljših na svetu, z nami je čebelarstvo Pavlič in pa mesnine Mrčun, seveda brez mesa tudi ne moramo biti. Tako da vabljeni, poizkusite dobrote, kupite jih za domov in ne pozabite, že ob 10 bo tukaj zadonela godba Mengeš, tako da pod vodstvom kapelnika Dimitrija Ledererja pridite
kar nekaj koračnic bomo slišali, pa nekaj tudi takih skladb, ki jih morda od godbe ne bi pričakovali, ampak ena izmed najbolj prepoznavnih godb pri nas ne deluje in ne igra samo v Sloveniji, pač pa tudi v tujini, v Španiji so že bili, v Srbiji, na Hrvaškem in še marsikje. Več o tem bodo popovedali kar sami malo kasneje. Vreme nam je pa tudi naklonjeno, tako da ni nobenega izgovora, da se ne bi imeli z nami lušno vsaj tja do enih popovdne. Vse je bilo do kože mokro, popustno, kak sva skočiva, pan kože do kvetenja. Ja, še enkrat lep pozdrav, spoštovani obiskovalci. Tržnice v Domžalah, kjer se danes predstavlja občina Mengeš s svojimi zanimivostmi, znamenitostmi in dobrotami. Seveda tudi z glasbo ob desetih bo zadonela godba Mengeš, z nami pa seveda melodija Mengeš. Ciril, dober dan. Dober dan. Seveda, ko omenimo Mengeš, brez melodije ne gre, številni muzikanti pridejo na naš radio Veseljak in pravijo, ja, pri melodiji imajo tako fajn harmonike, ampak še zdaleč to ni edini inštrument, a ne? Ja, res je, čeprav moram povedati, da pri nas delamo sami harmonike, ostale inštrumente pač prodajamo. Kateri pa vaš najljubši inštrument? Ja, harmonika seveda. Znate tudi kakšno zašpilati? Kakšno majhno že zašpilati. Bova mogoče drugič skupaj poskusila. Kaj pa za naše najmlajše, recimo orglice, od katerega leta dalje se jih lahko učijo? Ja, zdaj so orglice zelo popularne. Tudi naš mentor je kar dobro knjigo napisal, Orglina Marjan. Nekje od 5. 6. leta naprej za to orglice. Hvala lepa, ko smo že omenili orglice, igrale bodo in to v velikem številu na našem tržnem prostoru že v soboto 14. septembra. Tako da je lepo vabljeni že zdaj, že prihodnji vikend, prihodnjo soboto, pa bo kuhna na plac spet odprla lonec za vas, spet ne bo treba kuhati. Ja, Ciril, melodija pa obeležuje kar čestitljivo obletnico od leta 1946, že delujete in kar neprekinjeno, iz roda v rod, ali kako? Ja, ravno iz roda v rod ne, ker najprej je to državno podjetje. Od leta 1995 pa je v moji lasti. Dajte se malo pohvaliti, kateri muzikanti, kaj so lastniki vaših inštrumentov. Vsi ne bi vseh vedel, ne, recimo zdaj, kakle poslušam to glasbo, recimo Franc Prele je dolgo časa igral na naših. No. Franc Mihelič je dolgo časa igral na naših. No. Ovdje Slak je snimal vse komade na naših. No. Ne vem, še kakšen ga, ne, jih je kar nekaj. Torej, same glasbene legende. Ciril, hvala lepa. Kaj bi pa rekel na tele lepe izdelke Backovih vezili? Ja, da so krasne, ne, da jih treba pogledati, pa še okupati, da če ne več. Gospe, ker nič ne slišijo pohvala, pa ker pridno vezejo. Dobar dan, dame. Vida pa Majda. A ste kaj slišali, kako vas je Ciril pohvalil? Nič. A res, kaj nas pohvalil, hvala. Ja, je rekel, da ste tako pridne, da treba kar sem pridati, pa kaj kupiti. A ja, tako je, to se postrinjava. Hvala, Ciril. Ja, hvala, hvala. Dobar je to. Ja. Vida, vi ste pa šefica, menda. Ja. Boste kaj na hitro povedali, jaz sem že izvedela, da je Bacek simbol menša. Vi dame se imenujete Backove vezilje. Koliko vas je, kaj vse ustvarjate? Ja, mi s 7 let imamo ta društvo Backove vezilje, dobivamo se vsak četrtek za 2 ure v župniškem domu in tam v bistvu je to bolj druženje, no. Tam ustvarjamo, če doma pol nič ne delaš, pol ni dosta, ne. Moramo še pol doma še kaj narediti, ne. Drugač pa ja, delamo, v glavnem vezamo, je pa tudi štikanje, vačkanje. Izdelujejo grlice, različne zadeve, no, kar kdo kaj prinese. To je pa tist, ki vas nauči? Pa Vida. A Vida, Vida. Vida, kukrat ste se pa že kaj zvodili šivanko. Se ne šteje. Lukenca je bila že v prstu. A vam kar puščajo prst, ja? Ja, lepi izdelki, pridne ste in seveda tisto, kar je ročno narejeno, se še posebej cenja. Res je tako.
Če bi radi odličen med, čebelarstvo, Pavlič, izmenjšaj tudi z nami, brez mesnin pa seveda tudi ne gre, tudi suho konjsko meso, govedina, panceta, zaseka, v cvirki pa še kaj se najde na današnjih stojnicah. Ja? Ne smemo pa tudi mimo kmetije Prkovač. Jožica, dobar dan. Tanja, pozdravljena. Se pravi, vaš mož bo zdaj le igral, bil te pa prodajal vaše dobrote. To je, v naši stojnici. Koliko kravc imate trenutno? Trenutno jih imamo 12, možemo, potem pa še nekaj teličkov. Ja, jajčka, jih je tudi kar nekaj, koliko imate pa kokoši? Kokoši pa nimamo, ampak za bratranca prodajamo, sodelujemo s kmetijo v Tuhinju, ker se kokoši pase na zdravniku. Torej, tista prosta reja, to so torej jajca srečnih kokoši. Kaj pa moka? Moko pa sence žita, potem povozorim in prodajamo. Različne vrste mok, med drugim tudi ajdovo kašo, vse tipe bela, krušna, črna moka. Ajdova kaša z veliko minerali, že moj 8-mesečni sin, ko ima zelo rad, ne, tako sladko kot slano. Tako da ajdova kaša, ajdova moka, maslo, mleko, skuta, jajca. Pridite, dragi obiskovalci, danes imate priložnost kupiti domače dobrote, domače izdelke iz Mengša. Tudi turistično društvo Mengeš je z nami, Zorka in Cirila, dobar dan. Lepo pozdravljeni v imenu društva in v svojem imenu. Pri vas najbolj diši človek, sploh ne ve, kaj bi poskusil. Vidim domači prijatelj, marmorno pecivo, flanca, ti pehtranova potica, štrudel, pa kar skoraj palačinke. A je to tako diši? Palačinke delamo, tako da imamo dve vrste lahko z slivovo marmelado ali marjolico. Sigurno tudi domače. Vse je domače, vse, kar boste poskusili na tej stojnici, je domače, sveže. Če pa bi radi šli na kakšen izlet po občini Mengeš, pa tudi dobite informacije in prospekte tukaj na stojnici turističnega društva. Vidim, da je godba Mengeš že v nizkem štartu, ne še v visokem. Olej ga, Janeza. Ste videli, kako vas je mož pozdravil? Ne vem, aj mene ali vas tamle, Janez? Vas, Tanja. Ampak je pa najdu pozicijo tako, da čisto zadje pa drek ženo gleda. Kako se v te zmenila? Bova. To je pa financ minister pri vas. Kaj pravite? Ja, vi? Ja, seveda. Prav je tako, Janez, kar tam ostan. Ja, občina Menga je še ena izmed najbolj priznanih, najbolj prepoznavnih in najstarejših godb v Sloveniji. Deluje že kar od leta 1884, je pa zagotovo zanimivost te godbe, da jo je vodil gospod Peter Lipar kar 52 let, od leta 1901 do leta 1953. Godba veliko igra tako pri nas, kot v tujini, odidejo tudi na daljša gostovanja. Trenutno je njihov kapelnik Dimitrij Lederer, predsednik pa Gregor Žun. Še malo in upam, da jih bomo slišali, da bodo zaigrali tako, kot znajo samo oni, dragi obiskovalci. Vi pa kar počasi pridite bližje, ob desetih namreč bo tukaj zazvenila muzika v živo. Prepoznavnih prireditev v Sloveniji tudi pod Mengeško Marelo. Gregor Žun pa je tisti visoki gospod, ki mu pravijo predsednik godbe Mengeš. Dober dan. En lep boh dej. Je rekel Vido Repanšek, Tanja, ti kar tih bod, kaj nač dost ne veš v godbi, bo Gregor vse povedal. Ja, ta prve bom začel tole, pri soncu pa s prsenci. Pri nas se vidi godba, mi smo umetniki, mi nismo kaskaderji, smo raj na usenske v sonce. Pametni. Drugač pa Mengeška godba v letošnjem letu praznuje 135 let delovanja, neprekinjenega. Se pravi, društvo je bilo ustanovljeno 1884. leta. Tist vikend 20. 21. 22. september v Mengšu v sklopu Mengeškega sejma organiziramo tudi praznovanje te obletnice. V petek bo ob 7. slavnostni koncert z akademijo v kulturnem domu v Mengšu. V soboto je pol malo
bolj neformalnega, ampak širokega koncerta v sklopu sejma. V nedeljo pa organiziramo še srečanje godb v sklopu oziroma pod okriljem pomočnega sklada Zveze kulturnih dejavnosti Domžale. Tako da vse tukaj prisotne tudi ljudno vabim, da se nam v tem vikendu pridružite v Mengšu in da vidite, kako bomo pač našo obletnico tudi obeležili. Ja, v Mengšu deluje tako godba Domžale oziroma godba Mengeš, ki je zdaj z nami in pa tudi veterani, a ne? Tako je, ja, v sklopu društva deluje tudi veteranska sekcija, ena prvih takih sekcij pri nas. In smo zelo veseli, da jih imamo. Poleg tega imajo pa oni tudi drugo leto obletnico 20. Tako da pa nas v Mengšu se bo kar skozi vsak let nekaj okoli godbe dogajalo. Koliko let je pa že prireditev pod Mengeško Marilo? Pod Mengeško Marilo smo pa začeli ob 100. obletnici, tako da je bilo letos 35. izvedena. Verjetno velika večina tudi ve, da je to najstarejša taka prireditev pri nas. Tako da smo zelo ponosni, da nam še vedno uspe, kljub temu, da je kar poplava takih prireditev širom Slovenije, da nam še vedno uspe to ohranjati pri življenju. Tako da drugo leto, 36, se spet vidimo. Jaz sem prepričana, če človek dela prireditve s srcem, z veseljem, se to tudi obrestuje in to tudi dokazujete iz leta v leto. In v čast nam je, v veselje nam je, da je danes z nami godba Mengeš. Kaj bomo slišali oziroma koliko časa boste z nami? Ja, slišali bomo skladbe z našega, ne zlatega, že kar železenega repertoarja. Malo koračenc, malo narodno zabavnih. Z vami bomo zdaj v naslednjih dveh urah v dveh sklopih po dobre pol urce, tako da vabljeni. Če jo kakšnega pete zasrbiramo, imel tudi kakšen tak komad, da se odali zaplesati, tako da prostora je dovolj. A je kakšen godbenik med tem kakšno minutko frej zaplesati, če bo katera izmed obiskoval zaželela se zavrteti? Tudi pa kakšna godbenica, tudi verjetno, tako da če lih kakšnega kaj posebej prime, kar... Lahko, kaj pa vi plešete? Ja, plešem, sam sem pa edin na mojemu inštrumentu, tako da ne vem, kako jo gledal. A kar skozi igrate. Ja. Ja, godba Mengeš se bo počasi pripravila, danes so z nami, ko se predstavlja občina Mengeš, tako da, dragi obiskovalci, pridite bliže, poizkusite dobrote, sladke dobrote, mesne dobrote, kupite Bačkove vezilje, pojdite zaigrat na orglice, pridite bliže, godba Mengeš pa bo kmalu pripravljena. Ja, ja,
Tržnem prostoru predstavlja občina Mengeš s svojimi dobrotami, tudi zgodbo Mengeš, ki je že zaigrala kar nekaj melodij, pa še jih bo, veljajo pa za eno izmed najstarejših in najbolj prepoznavnih godb v Sloveniji, delujejo že od leta 1884. Njihov kapelnik je gospod Dimitrij Lederer, predsednik pa gospod Gregor Žun, ki bo tudi za vse tiste, ki ste prejle predstavitev zamudili, povedal še nekaj besed o njih. Z nami pa je danes tudi Melodija Mengeš, ki deluje že od leta 1946. Njihove harmonike je med drugim imel Lojze Slak, pa Franc Mihelič, pa Franc Flere in mnogi drugi glasbeniki. Na njegovi stojnici pa lahko kupite tudi orglice, ki jih lahko igrajo že tisti najmlajši od 6 let dalje. Z nami so danes tudi Backove Vezilje, gospa Vida Burnik in pa Majda Golob. Bacek je simbol Benša, zakaj so ravno Backove Vezilje, kaj počnejo dame in če se jim želite morda tudi vi pridružiti, pa vam bodo kar same povedali. Z nami tudi kmetija Prkovač, gospa Jožica pravda je prodala že vsa jajca, le še eno maslo, ima pa še 2 skuti, pa 3 litre mleka, vidim, da je tudi ajdova kaša že šla, ne, 1 kaša pa 1 moka je še, pa še nekaj čebule je ostalo. Pridne Zorka in pa Cirila iz turističnega društva Mengeš pa pečejo palačinke, postrežejo s pehtranovo poltico, s flancati, z domačim prijateljem, z rolado, z marmornim kolačem, tako da kar pridite tudi njim, pridno pohajajo dobrote, tako da je ostalo res še zelo malo. Najboljši med imamo v Sloveniji, to je že splošno znano in z nami je danes čebelarstvo Pavrič iz Mengša z različnimi vrstami medu in pa mesnine mrčun, seveda nekaj suhomesnatega ne sme manjkati, suho konjsko meso, suho svinino, govedino, panceto, zaseko, tudi ocvirke imajo za zabelo raznih solat z jajčki, morda z ajdovimi žganci in si lahko kar tukaj omislite današnje kosilo. Če pa bi radi morske dobrote, Edi Ribič, Adriana in pa Mira so tudi danes z nami, že pridno cvrejo in pečejo tudi danes kalamari, sardelce, orade,
bo pa Ribič potem povedal, če še kaj Brudeta, Mare in Monti ostalo. Tako da godba Mengeš pa malce počiva, pridni so bili več kot pol ure, so nas razvali z odlično glasbo, da men dekleta zdajle malce počivajo lepo, potem pa še ena runda, tako da nikamor odhajati. Že čez približno 15-20 minut bo vsek spet zazvenila godba Mengeš. Jedinstveni prostor že prihodnjo soboto, ko bo spet odprla lonec za vas na stežaj Kuhna na plac, potem pa 14. septembra Orglice. Orglice bodo zaigrale, tudi letos bo prišel tudi Fran. Lojze Peterle bo tudi letos prišel, ne? Vi tudi? Dobar dan. Dobar dan. Bote kaj več povedali o dogodku? Je bilo lan lušta, ne? Ali je čudovito, boste pa videti, kako bo 14. septembra. Ja, vreme smo že naročili lepo, tako da se neč bat, prav tako bo kot danes, morda kakšno stopinjo manj. Vido Repanšek pa je tisti, ki pridno skrbi za vse dogodke na našem tržnem prostoru, tako da, ko bo Vido kje blizu, upam, da bo prišel tudi kaj povedati. Vido! Vido Repanšek, gospod Vido! Kličemo vas k mikrofonu. Lep dober dan. Kaj vroče? Ja, dober dan, lep pozdrav. Ja, vroče je, tako da iščemo senco in bi prav lepo vse pozdravil. Danes tukaj posebej goste iz Mengša, pridne Mengšanke in Mengšane, na čelu z Zorko Požar, predsednico turističnega društva Mengeš. Vsako leto se oglasijo pred nas, smo prav veseli, da se to nadaljuje. Z nami je letos prvič tudi slavna Mengeška godba. Prejšnja leta so bili z nami veterani Mengeške godbe, tokrat pa kar slavna Mengeška godba, tako da smo tudi prav veseli njihovega nastopa. Program bo še pester, zaigrali nam bodo še kar nekaj melodij. Jaz pa bi povedal, da je to, kot se že rekel, prvi dogodek zdaj v jesenskem času. Drug teden, 7. septembra, je na vrsti že Kuhna na plac. No, kasneje, 14. septembra, že tretje srečanje orgličarjev. Se veselimo tega dogodka, saj bo letos prvič to mednarodno srečanje orgličarjev. Saj pride kar nekaj gostov iz Italije, Avstrije, Hrvaške, tako da bo, verjamem, da bo program pester in raznovrsten. Seveda kasneje vse sobote se bo tudi še dogajalo. 21. september bodo z nami gosti iz Podčetrtka. 21 plus 7 je 28. septembra bo z nami Prekmurje s svojo blagovno znamko Pristno Pomursko. Svojo značilno kulinariko, običaji, kulturo se nam bodo predstavili. Na tem gostovanju Prekmurcev pa bo zaigral v programu tudi naš ansambel Kontraband z Bela Somijem na čelu, ki preigravajo te prekmurske, romske, madžarske pesmi, tako da bo res vse v stilu Pomurja. In seveda oktober pa še naprej, tako da pa drugič kaj več. Ja, in prvo martinovanje v Sloveniji bo zagotovo spet ravno na našem tržnem prostoru. Vido Repanšek stresa iz rokava vse dogodke, saj je ravno on tisti, ki nas vabi iz tedna v teden, iz leta v leto. No, v soboto 26. oktobra pa Martinova tržnica, spet prvo martinovanje ravno v Domžalah. Morda Vido pozdravi vaše župana občine Domžale, Tonija Dragarja, ki je tudi z nami, ki že maha dober dan. Tako, živjo, živjo, ti sem dober dan, moš reč, Vido, prav, da mora, veš, nimaš kaj. Dober dan, a ni fajn, da do tebe pridem. Povej, koliko zdal za Mašo, da je danes tako lepo sonce. No, to, da je sonce, je normalno, da je žala, to, da do mene prija, še pa lepo, ne? Ker se veš, da lepa dekleta ljubijo barabo in župani smo tako same barabe, ne? Če človek priznamo je pol proščen, ne pravijo. Ja, Toni, je lepo, da si tudi danes prišel, a men da imaš tudi nekaj zaužen dan, saj se motim.
Ma ja, sej, vsako soboto se kakšen odloči, da si pokvari življenje, torej se poroči in se omoži in se tudi oženi. Ampak vse to je njihov problem. Jaz svoje naredim, rečem jim, da imajo potem nujno tri otroke in ko imajo četrtega, mi vložijo za, no, ločitev. Čak, nujno tri, ne bom nekaj naprej sprašovala, da ne bom tako. Me pa nekaj zanima, občina Mengeš je danes z nami na tržnem prostoru. Lepo, da povabite takole sosednje občine, da ni rivalstvo, ampak da je prijateljstvo. Ne, ne, sej mi smo prijatelji že dolga leta. Veseli smo, da so Mengšani tudi z nami, pridejo tudi iz Lukovce, pridejo tudi iz Moravč. Strzina jih je malo manj, ampak to je naša krajevna skupnost, tako da tudi pridejo. Z Mengšem sodelujemo na mnogih zgodbah, imamo skupne projekte in skupaj z župani se dobivamo vsak mesec, pogledamo, kaj je, imamo skupen zdravstven dom, imamo skupno šolo Roje, imamo skupno knjižnico, imamo Kamniško Bistrico, čistilno napravo, skratka in kup enih stvari, kjer se moramo dejansko župani usest in se zmeniti, kako in kaj bo. Žal je vedno tako, da imajo žale večino, ampak so res prijazni župani in županje z Lukovce. Ko župan Domžal dvigne roko, so vsi za, ko domžalski župan ne dvigne, so vsi proti, tako da smo vedno soglasni. A ni to lepo? Ja, lepo je to, da ima tako Domžale kot Mengeš odlični godbi. Jaz se še enkrat upravičujem, da sem prej današnjo godbo poimenovala Domžalsko. Seveda so Mengšani danes z nami, veseli smo, v čas nam je ena najstarejših, najboljših, najbolj prepoznavnih godb v Sloveniji, katere član je tudi Janez Per, dober dan. Tvojo ženo smo že poprašali, zdaj pa še ti povedal, kako se počutiš, ker imate take lušne punce tudi med drugim v godbi. Ja, odlično, zato pa tudi korot na vaje hodim. Seveda, tudi dve moje vnuki ni igrata že v godbi, ko na nas je kar precej. Najprej pa seveda pozdravljam tam gospoda župana, gospoda Dragarja, ki se jih baše, pa ješ. Kalamare. A kalamare je prav. A to plačaš za celo občino, a sam zase? Tako je, a sam zase. No, to je ta prava župana, ne? Toni, mislim, da je Jana slačen. Kako se te zmenila na pol poti, ali ja, te že... Vap, mislim, da vap. V Mengšu imajo nekaj bolj, ali kako? Sem te že potem zmenila. Ja, Janez, ti si torej član tako veteranske godbe, kot godbe v današnjem sestavu. A sploh kaj doma? Pa še član alpskega kvinteta. Ja, torej doma sem občasno, seveda glasba mene kar precej zapolnjuje, oziroma mi vzame kar veliko časa s tem, no, da igram pri alpskem kvintetu, potem pa, ko si rekla, pri veteranih mengeške godbe in pa seveda v mengeški godbi kot taki postavni, ki letos praznuje 135 let svojega obstoja, ne predvidenega. No, člani ste se zamenali, ko to 135 let je pa kar dolga. Še nekaj mi pove, Janez, menda ste se z alpskim kvintetom zdaj postavili v studio in naredili take prav posebne fotografije, studijske, take, menda ste bili vsi tako ugvantani od vrha do tal, pa namazani, zrihtani. A to že veš? A si že videla slike? Lepe, ne? Ja, od 1. junija naprej igra zdaj z nami Klemen Leben, ne? Odličen naš harmonikar slovenski. In je po 36 letih zdaj prišel v pokoj. On je pač že nekaj časa je izražal željo, da bi nekoga dobil, ampak smo kar vztrajali še z njim. Do letos, no in letos je pa res rekel, zdaj pa je treba nekaj narediti in seveda priključil se nam je Klemen Leben. Ja, niso vsi taki mladeniči, kot si ti, Janez, ne? Ja, hvala lepa, zdaj se pa malo odžeji. Ja, hvala lepa za ta kompliment. Zdaj se pa odžeji, malo se odpoči, ker godba Mengeš bo z nami še v enem sklopu igran, že prav kmalu, tako da nikamor ne odhajajte. Nikamor ne odhajajte. Nikamor. Thank you.
Thank you.
Thank you.